skupaj s folklorno skupino Karavanke v Kurnikovi hiši vsako leto pripravimo eno razstavo na temo oblačilne dediščine. Predstavljali smo že oblačilno kulturo Tržičanov, v lanskem letu Peče kot pokrivala slovenskih žena, v letošnjem letu pa to razstavo na temo spodnjega perila. Torej, spodnje perilo je tisto, kar so včasih ljudje nosili spodaj. Je pa res, da če bi se ozrli precej v preteklost, tam v srednji vek bi ugotovili, da tega spodnjega perila skoraj ni bilo, oziroma spodnje perilo ni bilo uveljavljeno, se potem šele uveljavlja v renesansi in poznej. Zlasti kmetje oziroma kmetice pa ostajajo brez spodnjih hlač, ki jih imamo danes za eno tako standardno spodnje perilo še v letih med obema svetovnima vojnama, izjeme, tudi če po drugi svetovni vojni nekatere starejše ženske niso nosile spodnjih hlač. No, kakšno perilo so nosili moški ali so bili kar brez? Ja, z moškimi je podobna zgodba kot ženskami. V resnici v prvi polovici 19. stoletja se začnejo uveljavljati moške spodnje hlače. Uveljavljajo se skupaj z vojaško modo, namreč v vojski je v okviru uniforme bilo spodnje perilo predpisano in tam ga moški nosijo, se ga v vojski, ki je trajala precej let, navadijo in ga potem večinoma nosijo tudi doma. Pri ženskah je bilo pa drugače, ne? Ženske so nosile spodnja krila, to je bilo njihovo spodnje oblačilo, kaj drugega pa v resnici ne, vsaj na kmetih ne. Te spodnje hlače, ki se potem uveljavljajo v 20. stoletju, so bile tudi kar en tabu. Ženske so jih naskrivaj oblačile, naskrivaj prale, naskrivaj sušile. Veljale so vedno za neko tako erotično perilo, tudi uveljavijo se na ta način, ne, kot oblačilni dodatek, za katerega je veljal, da pri moških zbuja eno tako zanimanje, da ljudje so radi očitno to spodnje perilo gledali in so ga imeli skoraj rajš kot samo goloto. Kateri kosi spodnjega perila se vam zdijo najbolj zanimivi iz preteklosti? Ja, pravzaprav vsak po svoje. Mogoče so zelo zanimivi tudi stezniki, ki se uveljavijo pri meščanih, pri plemičih sprva. Nekaj steznikov imamo tukaj iz konca 19. stoletja, tudi nekaj fotografij, ki kažejo, kakšne steznike so ženske včasih nosile, kako so se dejansko v pasu stisnile, tako da so imele samo nekaj centimetrov obsega v pasu in ti stezniki so bili izjemno škodljivi, to so zdravniki opozarjali toliko časa, da v resnici stezniki potem izginejo iz oblačenja. Sicer so pa zelo zanimive te spodnje hlače, ki so bile preklane, torej niso bile zašite spodaj v koraku, ampak so bile odprte. Te so ljudem tudi najbolj zanimive. Ženske so lahko uporabljale svojo potrebo, so lahko opravljale potrebo, seveda brez da so te spodnje hlače slekle.